Hvala lepa. Hvala vsem, da ste prišli na tale večer. Se pravi, po svoje sem želel začeti novo sezono teh nastopov za neko tako privlačno temo, da ne bojo prišli sam najbolj zagreti kranjeslovci, ampak nekaj bolj popularnega, in ta serija je nekako dala inspiracijo za temo, ki se da v bistvu zanimivo razširiti tudi na naše področje. Tako da najbolj, da se lotimo, je veliko za predivati. Torej, začeli bomo na začetku, se pravi pri sami radioaktivnosti. To je zdaj seveda moje razlage teh dogajanj in fizike in kemije v zadnjem bilo preproste in se opravičujem kakšnemu morebitnemu jedrskemu fiziku v občinstvu. Torej, radioaktivnost je lastnost nestabilnih atomskih jeder, zaradi katere ta jedra spontano razpadajo in se transformirajo. Ob tem pa torej, ta dogodek pa spremlja sevanje oziroma močno sproščanje energije. Radioaktivnost je konec 19. stoletja po naključju odkril francoski znanstvenik Henri Becquerel. Ime pa je dala temu pojavu Marie Curie, ki je tudi nadaljevala s temi raziskavami. Zavedal se seveda še niso, da je to nekaj škodljivega za človeka, tako da je Becquerel bil ranjen zaradi svojih raziskav, Marie Curie pa je znano, da je za posledicami sevanja tudi umrla. No, potem konec 30. let je prišlo do odkritja tako imenovane fisije. Torej, to je spet nek postopek, kjer ob bombardiranju atoma urana pride do cepitve tega atoma na atome drugih elementov periodnega sistema. Posebej pomembno pri tem je bilo, da se ob tej reakciji sprošča ogromna energija, ki je presegala vse do takrat znane jedrske reakcije. No in nemudoma je bilo to novo vedenje uporabljeno v drugi svetovni vojni. Se je bilo ključnega pomena predvsem v izgradnji ameriške atomske bombe v tem skrivnem projektu Manhattan. Prvič so jo testirali julija 1945 in že nekaj tednov pozneje pa so bombe tudi odvrgli nad Japonsko. Skratka, od odkritja fisije do dveh atomskih bomb je minilo praktično vsega 6-7 let. No in ta zastrašujoča moč atomskih bomb je definirala potem še celotno obdobje hladne vojne. Vse več držav je jasno ustvarjala svoj jedrski arzenal in predvsem v praznih kritičnih trenutkih je vladal strah pred nuklearnim uničenjem. Tako da omembe atomske energije lahko najdemo na tudi precej nepričakovanih mestih v tem času. Jaz sem v magistrski nalogi citiral neko oceno od Josipa Widmarja, ki je pisal o Prešernu in njegovem opusu, in se mu je zdelo primerno, da je napisal: njegova knjiga dela vtis miru in spokojne, tiho žareče toplote. Toda to je spokojnost mirno krožečega atoma, ki skriva v sebi neslutene sile. Skratka, še Prešerna je nekako uspel povezati z atomsko dobo. No, istočasno je bila ta nova odkrita energija uporabljena tudi za namene energetske produkcije, se pravi za gradnjo nuklearnih elektrarn. Ta elektrarna, seveda spet povedano zelo preprosto, temelji na nuklearnem reaktorju, ki producira toploto, ta pa poganja turbino povezano z generatorjem, iz generatorja pa potem nastane končni produkt elektrika. Prvo manjšo nuklearno elektrarno so odprli leta 1948 v Tennesseeju, v Ameriki. Prva elektrarna, ki je energijo producirala, vklopljena že v energetsko mrežo, je bila zgrajena leta 1954 v sovjetskem Obninsku. Do sredine 80. let, torej tik pred Černobylom, je na svetu delovalo 345 jedrskih reaktorjev, ki so skupno proizvedli 13% svetovne energije. No, tudi povojna, čeprav razrušena in majhna Jugoslavija, je bila na tem področju ambiciozna in je želela biti del atomske dobe. V času predvojne kraljevine, tukaj še ni bilo nekih pomembnejših eksperimentov, je pa bil to čas šolanja srbskega nuklearnega fizika Pavla Savića na levi sliki, ki je med drugim tudi delal v Parizu, je bil sodelavec od Irene Joliot-Curie, ki je bila hčerka od Marie Curie in ena od vodilnih svetovnih strokovnjakov na področju nuklearne fizike, in s tem si je Savić pridobil izredne izkušnje z tega področja.
No in zato je po drugi svetovni vojni, že takoj leta 1945, potoval v Moskvo, da bi si zagotovil sovjetsko pomoč in podporo za vzpostavitev Jugoslovanskega fizikalnega inštituta. In res, že 3 leta pozneje so ta inštitut res ustanovil, sicer ustanovljen je bil v Vinči, blizu Beograda, potem je dobil ime po Borisu Kidriču, kar je sicer rahlo ironično, ker je bil Kidrič favilani študent kemije. Zaradi potrebe pri širjenju raziskav in tudi enakopravnosti republik pa so potem odprli še nova 2 inštituta, torej eden poimenovan po Ruđerju Boškoviću v Zagrebu in potem leta 1949 na pobudo vodilnega slovenskega fizika tega časa Antona Peterlina, ki je na drugi sliki, pa še inštitut Jožef Stefan, ki je se potem leta 1952 usedil v današnje prostore v Ljubljani. Še danes so zelo živahne debate o tem, ali vsa ta nenadna aktivnost imela za cilj zgolj mirnodobno izkoriščanje jedrske energije, ali je Jugoslavija skrivoma želela izdelati atomsko bombo. Arhivski viri o tem so, kot pravijo raziskovalci, razmeroma skromni in dokončnega odgovora ne moremo dati. Dejstvo je, da je Kardelj recimo v zaupnih pogovorih zatrdil, da moramo imeti atomsko bombo, moramo jo narediti, tudi če bomo za to porabili leta in polovico državnega proračuna. Tako da še danes se lahko marsikaj na internetu prebere senzacionalističnega o teh bombah in neki zadevi Kozara, ko naj bi Tito naročil izdelavo bombe v 70-ih letih. Ampak ne glede na to, da mogoče so ti načrti obstajali, ampak skoraj zanesljivo pa ta bomba ni nikoli obstajala, oziroma dogovor je bil, da če bi Zahodni blok napadel Jugoslavijo, da bi Jugoslavija dobila določene količine nuklearnega orožja od Sovjetske zveze. Skratka, karkoli je že bil pravi razlog za nuklearne ambicije Jugoslavije, je potem konec 50-ih let prišlo do prvih resnih poskusov iskanja uranove rude po državi. Torej, uranova ruda je temeljnega pomena za poganjanje nuklearnih elektrarn, namreč predelana uranova ruda seveda predstavlja temelj za gorivo v elektrarnah. In po pregledu številnih področij se je za najboljše področje za izkopavanje izkazal Žirovski vrh pri nas na Gorenjskem v občini Žiri. Torej, to bogato nahajališče so odkrili leta 60 na podlagi raziskav tega Beograjskega inštituta. Med temi raziskavami so našli 12 milijonov ton uranove rude, iz katere bi lahko nastalo teoretično 16.000 ton uranovega koncentrata, ki je znan zaradi svojega videza tudi kot rumena pogača in predstavlja torej surovino za gorivo jedrskih elektrarn. Potem v 70-ih je bil ta rudnik formalno ustanovljen, odkopavati se začel v začetku 80-ih in potem tudi proizvajati to uranov koncentrat. Izkopal so v času obratovanja na 60 km rovov in v celotnem času delovanja pridobil 450 ton koncentrata. Torej, praktično dobro leto dni pred Černobylom so začeli tudi nadzorovati okolje rudnika in nekaj tednov po nesreči pa so izdali poročilo, da rudnik nima skoraj nikakršnega negativnega vpliva na okoliške prebivalce, kar sicer ni delovalo ravno pomirjujoče v tem trenutku. V 70-ih letih je Slovenija dobila še verjetno največji dosežek celotnih povojnih jugoslovanskih nuklearnih raziskav, namreč v nuklearno elektrarno. Namreč v drugi polovici 60-ih let so bile izvedene raziskave glede možnosti za postavitev nuklearke na Krškem polju, ker je tako v Sloveniji kot na Hrvaškem v tem času primanjkovalo primarnih energetskih virov. Temeljni kamen za to elektrarno, ki stoji na levem bregu Save, 3 km stran od Krškega, je 1. decembra 1974 slavnostno položil maršal Tito, ki je potem na slavnostnem kosilu tudi izjavil, da je vesel, da je prisostvoval zgodovinskemu trenutku, saj se je zdaj začela
atomska doba jugoslovanskega razvoja. Na elektrarno so zagnali leta 1981 in bila je edina jedrska elektrarna v Jugoslaviji, tudi prva v katerikoli socialistični Jugoslaviji, ki je bila zgrajena po zahodnem tipu in hkrati namenjena tako Sloveniji kot Hrvaški. In dala je približno 20% skupne proizvodnje električne energije v obeh držav. No, oni so že od samega začetka stalno merili radioaktivnost v obratu in izven njega in trdili so, da se radioaktivno sevanje v okolici poveča za manj kot odstotek v primerjavi z naravnim sevanjem. No, dodati velja, da obstaja v Sloveniji še en reaktorski center od Gorica na obrobju Ljubljane, ki deluje od sredine 60-ih let v okviru Inštituta Jožef Stefan, ampak je namenjen predvsem izobraževanju in raziskovanju, tako da se ne sliši tako pogosto zanj. No, torej, da zdaj gremo na srž predavanja. Torej, približno v času, ko so v Krškem pripravljali teren za to novo elektrarno, so okoli 110 km severno od Kijeva in 10 km od meje med Ukrajinsko in Belorusko Sovjetsko republiko, brez posebnega pompa, tudi oni začeli graditi svojo lastno jedrsko elektrarno, ki jo je potem 14 let kasneje poimenil poznal v svet. Torej, po mestu, ki je ležalo 15 km jugovzhodno od tega kraja, je dobila ime Černobilska nuklearna elektrarna. To je ime Černobil, mesto v bistvu označuje črni pelin rastlino. Formalno je nosila ime kakopak po Leninu, ki sem tudi postavil doprsni kip pred vhodom v novi kompleks. Prvi reaktor so potem odprli leta 1977, četrtega, ki je potem postal ta zloglasen, pa leta 1983. Začeli so graditi tudi že 5. in 6. reaktor, ki pa seveda nista bila nikoli dokončana in prav tako ne načrt, da bi do leta 2010 zgradili vsega skupaj 12 reaktorjev na tem področju. Nedaleč od elektrarne so zgradili tudi naselje Pripjat, ki je bilo formalno ustanovljeno leta 70 in tja so se naselili delavci tovarne oziroma elektrarne z družinami. V glavnem so bili to mladi inženirji in fiziki, tako da je bil Pripjat, ki je imel nekako slabih 50 000 prebivalcev, po svoje primerljiv z Kranjem. In ti prebivalci so bili 27 različnih narodnosti. Je bil torej eno izmed sovjetskih mest z najmlajšim prebivalstvom. Tako da standard v tem naselju je bil razmeroma visok za sovjetske razmere in stanovati v njem je bilo tako rekoč prestižno, seveda pred usodnim dogodkom. Černobilska elektrarna je bila torej tretja sovjetska elektrarna nekega tipa, ki se ga označuje s kratico RBMK. To v ruščini označuje reaktor большой мощности kanalni oziroma kanalni reaktor velike moči. Tak tip reaktorja je bil sovjetska posebnost, ker so izgradili samo na 5 mestih, v Leningradu, Kursku, Smolensku, Ignalini in v Černobilu. Po eni strani je omogočil uporabo cenejšega goriva, ampak je imel tudi serijo pomanjkljivosti, ki so se potem izkazale za katastrofalne. Ta tip reaktorja na Zahodu ne bi mogel biti odobren. Recimo, britanska vlada je ravno tako zasnovo zavrnila že nekaj let po drugi svetovni vojni. Desetletje kasneje pa je še zahodno-nemška vlada rekla, da je tak sistem inherentno nevaren. Zahodni tipi reaktorjev so običajno grajeni na način, kjer bi v pogojih v Černobilu bila reakcija sama ustavljena. Pa da se gremo zdaj malo jedrske fizike, pa da probamo na enostavni način razložiti RBMK. To je posnetek, ki ga potem vsi poznamo, ampak to je en redkih posnetkov
torej elektrarne, preden se je zgodila nesreča z tega nekakšne točke, odkoder so potem nastali vsi drugi posnetki. Torej, kot rečeno, je gorivo v reaktorju običajno uranov oksid. V njem se nahajata dva uranova izotopa. En je uran 235, ki ga je zelo malo, sicer do 3%, in uran 238. Tak je pomemben je v bistvu uran 235. Namreč njegovo jedro se cepi in medtem se odcepi en prosti nevtron in posledično se jedro urana razcepi na dve manjši jedri, pri tem pa se, kot rečeno, sprosti ogromno energije in dva ali tri mali nevtroni. In ti nevtroni potem reagirajo naprej in tako v neskončnost. Zdaj, število teh prostih nevtronov mora ostati omejeno, da reakcija ostane nadzorovana in v ravnovesju. Da pa se odvečni nevtroni absorbirajo, pa je uporabljenih več metod. Tako da tu nastopi ta uran 238, ki se ne cepi, ki ni tako reaktiven, pa ksenon, ki je v gorivu, in pa regulacijske palice, ki so pač v elektrarni izdelane iz absorbnih materialov, kot je predvsem bor. Če je v reaktorju preveč prostih nevtronov, se zaradi verižne reakcije njihovo število izredno hitro poviša, in kar seveda ni ugodno, in to se seveda skuša preprečiti. Ti nevtroni, ki so odcepljeni v tem procesu, se na začetku gibljajo zelo hitro. In ker bi se od uranovih atomov le odbijali pri tej hitrosti, se jih mora upočasniti. To se pa doseže s pomočjo grafita in navadno vodo. V tem tipu RBMK je gorivo spravljeno v nekih posebnih tlačnih ceveh, skozi katere stalno teče voda in ga hladi, ampak istočasno ta način gradnje pomeni, da se v poškodbi reakcija ne bi prekinila, ampak da bi še dodatno naraščala. Pod nekimi normalnimi pogoji uran 238 absorbira več nevtronov, kot se zmanjša absorpcija v vodi, zato se lahko reakcija vrne v normalne pogoje, ampak če je pa moč reaktorja nizka, pa se zgodi ravno obratno, tako da paradoksalno, če reaktor obratuje pri nizki vrednosti, reakcija eskalira. In tudi zato so ta sovjetska obratovalna navodila za ta tip reaktorja so predpisovala, da se reaktor ne sme nikoli dlje časa pustiti pod 20% moči. Ob nesreči se je zgodilo ravno to. In torej šlo je za kombinacijo pomanjkljive zasnove in slabega upravljanja, kar je potem tudi vodilo do katastrofe. Medtem ko, kot rečeno, zahodni reaktorji že vnaprej predpostavljajo, da lahko kontrolor dela napake in potem sam to mehanizem prepreči. Torej, kako se je zgodila nesreča? Četrti reaktor so 25. aprila 1986 nameravali ustaviti zaradi rednega vzdrževanja. Obenem pa so želeli preizkusiti, ali generator daje dovolj električne energije za pogon zasilnega sistema reaktorja in nujnih sistemov še nekaj časa po zaustavitvi, torej dokler se ne zaženejo zasilni motorji. Ta poskus so najprej želeli izvesti v elektrarni v Kursku, ampak je to tamkajšnji direktor elektrarne odklonil zaradi tveganja, Černobilu pa so potem sprejeli to nalogo in verjeli so, da bo poskus vplival samo na nejedrski, torej na električni del elektrarne. Najprej so želeli ta test opraviti, torej 25. aprila popoldne, ampak so jim to potem prepovedali iz Kijeva, ker je zaradi pozne vključitve druge elektrarne na tem področju primanjkovalo energije in so pač mogli ostati v pogonu. In preizkus so potem prestavili na naslednji dan, 26. aprila ob 1. ponoči, torej v nočno izmeno, ta kontrolna soba, v kateri se je to dogajalo. In v nočni izmeni pač ni bilo jedrskih inženirjev in fizikov in so bili tudi operaterji predvsem izkušeni. Oni so takoj naleteli na probleme, ker je že prejšnji dan elektrarna v pričakovanju testa delovala s polovično močjo, se je zaradi te nizke stopnje obratovanja zgodila še neka zastrupitev sredice s
s ksenonom, da ne bomo zdaj še to analizirali. Skratka, moč reaktorja je padla daleč pod želeno raven. Ampak to obratovanje elektrarne je pri nizki moči, kot rečeno, izredno nevarno in najboljša odločitev bi bila pač, da reaktor ugasnejo in počakajo do naslednjega dne. Ampak po večini pričevanj je takratni namestnik inženirja Anatolij Djatlov, ki je bil nekako vodja v prostoru, je vztrajal, da morajo s tem poskusom nadaljevati in zato običajno nekako on velja za ključnega krivca pri nesreči. V naslednji uri so potem delavci izvlekli skoraj vse kontrolne palice, da bi dvignili to moč nad 20%, ampak ni jim uspelo spraviti moči nad 6%. Tako da so 23 minut čez 1 ponoči prekinili dohod pare v generator in nenadoma se je zelo povečalo število prostih nevtronov in moč se je nenadzorovano dvignila. Potem ob 1 uri 23 minut 40 sekund so s pritiskom na gumb, ki je bil namenjen takim krizam, nazaj naenkrat ustavili vse kontrolne palice, ampak ker so konice teh borovih palic, ki bor naj bi torej to reakcijo upočasnil oziroma jo povsem zaustavil, konice so bile pa izdelane iz grafita, ki pa reakcijo še pospeši. In tako je reakcija seveda krenila v povsem napačno in najslabšo možno smer. Potem par sekund pred 21, pa pred 1 uro pa 24 minut je pa potem sledila ta eksplozija pare, ki je v zrak vrgla več kot 450-tonski betonski pokrov reaktorja, ki še danes v bistvu stoji pod kotom 15 stopinj glede na tla. In to jedro žareče, ki se vidi v bistvu na tej resda slabi sliki, ampak v bistvu je to tako rekoč pogled v poku. To jedro je bilo odprto in nemudoma je reagiralo s kisikom v zraku in 2 do 3 sekunde po tej prvi eksploziji je sledila še druga, ki je bila še hujša in ki je odnesla streho reaktorja. In s tem so bili radioaktivni delci povsem izpostavljeni, torej ozračju in s tem se je začela širiti radiacija. Izbruhnilo je tudi več kot 30 požarov, tako da 5 minut po eksploziji je iz Pripjata prispela prva gasilska enota. Tako da ti gasilci so prišli, v bistvu, to so bili njihovi prostori, pa zadaj stanovanja, in v bistvu od tukaj so številni odšli v svojo smrt. Nekako do pol 7 zjutraj so požar pogasili, niso se pa zavedali jasno, kako usodna bo zanje ta nezaščitena prisotnost na kraju nesreče. Ampak načeloma človek radiacije ne more zaznati, tako da se niso zavedali. Zdaj nekaj o radiaciji, na kratko, da vemo, o čem se pogovarjamo. Torej, na splošno ločimo 3 tipe radiacije. Prva je alfa radiacija. Ta tip v bistvu ne more prebiti kosa papirja, pride samo malo pod človeško kožo. Beta radiacija je, lahko gre kakšen centimeter ali 2 globoko v živo tkivo, medtem ko gamma radiacija, ki je tudi tukaj se sproščala, pa se giblje svetlobno hitrostjo in prebije tako rekoč vsa telesa, razen zelo debele bloke betona ali svinca. Ta energija radiacije povzroča hude poškodbe, količina te energije v organizmu pa se označuje z izrazom prejeta doza. Nekateri deli telesa so za poškodbe bolj dovzetni od drugih, recimo predvsem pljuča, ščitnica, reproduktivni organi. In mi smo sicer konstantno izpostavljeni naravni radiaciji, ki delno pride iz vesolja, delno je same Zemlje, ker obstajajo tudi posamezne radioaktivne rudnine. Potem so tukaj še nekako zadnje stoletje umetni izvori sevanja, torej od rentgena, pa potem tudi vendarle nuklearne eksplozije, ki tudi puščajo sicer minimalne sledove, ampak vseeno. Pa do neke mere, čeprav seveda tudi
nuklearne elektrarne. No, poškodbe, ki jih lahko povzroči sevanje, lahko postanejo hitro vidne, če je bil človek izpostavljen v veliki dozi. Ampak vsekakor pa se lahko tudi zgodi, da učinkujejo šele na dolgi rok. Torej, človek lahko šele čez več desetletij razvije predvsem rak. Ali pa tudi poškodbe genskega materiala, podobno. Če je prejeta doza dovolj visoka, lahko tudi povzroči smrt v nekaj urah ali dnevih. No, v Černobilu so prve meritve, ki so jih opravili, so pokazale vrednost 3,6 rentgena na uro, kar je bilo sicer visoko, ampak ne pa smrtno nevarno. Šele pozneje se je izkazalo, da so bili merilni aparati pokvarjeni, da enostavno niso zmogli zmerati te količine in da dejanske vrednosti okoli reaktorja, da so v času po nesreči, ko so prišli gasilci, da so dosegale 30,000 rentgenov na uro. No, uradna poročila torej navajajo običajno, da so zaradi akutne radiacijske bolezni, kot se reče, bolezni, ko je človek v stiku z ogromno količino sevanja, da je tega večera in potem v naslednjih dnevih umrlo 26 ljudi. Potem še 4 osebe so umrle v požaru in pod ruševinami, eden je pa utrpel srčni napad. Tako da skupaj 31 ljudi in teh 31 ljudi je vse do danes uradna številka žrtev, ki jih je terjala nesreča. Torej, uradno stališče Sovjetske zveze je bilo, da je Černobil terjal 31 življenj in tudi današnje Rusije je stališče enako. Torej, nihče drug, razen teh žrtev, ni zbolel za to akutno radiacijsko boleznijo, ampak gre za te zakasnele posledice, kot rečeno. Na vodstvo elektrarne je seveda najprej poklicalo Moskvo in zatrdilo, da je nesreča manjšega obsega in da so jo omejili in to dokazalo s temi 3,6 rentgena na uro. Ampak jasno, škoda je bila ogromna. Tole naj bi bila prva fotografija, ki je nastala po nesreči, en dan kasneje. Zrnatost naj bi bila posledica tega silnega sevanja, ki je tako močno, da je že začelo uničevati film, preden je sploh slika se razvila dobro, oziroma to naj bi bila po pričevanju fotografa edina uporabna fotografija, kar jih je sploh lahko predstavljal. Na to razkrito jedro, ta rdeča packa, ki sem jo prej pokazal, je nekako 9 dni bilo, je neprekinjeno ozračje izpuščalo sevanje. Šele dokler niso s skupnimi napori tega jedra zasuli s približno 5000 tonami bora, dolomita, peska, ilovice. Potem 36 ur po nesreči so razglasili 10-kilometrsko izolirano cono, kar je pomenilo tudi izselitev vseh prebivalcev Pripjata. In ta evakuacija je v enem dnevu izpraznila mesto in čeprav so zagotavljali ljudem, da se bodo kmalu vrnili in da vzame samo osnovne potrebščine, je začasna rešitev, kako pa postala trajna in Pripjat je še danes, kot je znano, mesto duhov. Tukaj je, se pravi, že izpraznjeno mesto, spodaj se pa vidijo avtomobili in vsi drugi tudi avtobusi pa drugo, s katerimi so peljali ljudi v druge sosednje vasi bolj oddaljene, ampak seveda potem vsa vozila so bila radioaktivna in so jih mogli zbrati nazaj, da ne bi povzročila še dodatne škode. Potem so ta pas iz 10 km razširili na 30 km, tako da vsega skupaj so izselili okoli 100 000 ljudi. Sovjetska zveza vseeno ni javno naznanila, da se je zgodila huda nesreča, ki bi lahko grozila tudi zdravje tujih državljanov. Šele potem zjutraj 28. aprila so merilniki radioaktivnosti zaznali povečanje v nuklearki Forsmark na Švedskem, kar je okoli 1000 km proč od Černobila. In potem, ko so izločili možnost njihovega izpusta, so kontaktirali Sovjetsko zvezo in vprašali, ali se je pri njih zgodila nesreča. V Sovjetski zvezi so to najprej zanikali, ampak Švedska je namignila, da bo zadevo prijavila na Mednarodno agencijo za atomsko energijo in potem so v Rusiji priznali.
So pa trdili, da je nesreča manjšega obsega, ampak informacije so začele kapljati, torej evakuacija 100.000 ljudi, prepoved vstopa tujim diplomatom v Kijev, prepoved novinarskih obiskov elektrarne in skratka svet se je zavedal nekako v naslednjem dnevu do 2, kako resne posledice ima nesreča. Na svetovni mediji so zagnali paniko, po drugi strani pa so časopisi Sovjetske zveze po nesreči poročali o takih malih, kratkih člančičih, ki so informirali, da se je pač zgodila nesreča, ampak da je vse pod nadzorom in da so nudili vso potrebno pomoč in da je bila ustanovljena komisija, ki bo zadevo uredila. To je izrazito veliko nasprotje v poročanju o zadevi. Ta komisija, ki je bila ustanovljena, je vodil namestnik predsednika sovjetske vlade Boris Ščerbina, ki je tudi eden od junakov serije Govorilo. On je tudi v bistvu sodeloval pri tem projektu, on je tudi izdal sporočilo, da je stopnja radiacije v elektrarni in okolici stabilizirana in da nekjer izven ožje cone elektrarne ni nobene nevarnosti. Prav tako niso odpovedali prvomajske parade v Kijevu, oziroma so jo skrajšali z običajnih 3,5 ur na 2 uri. V bistvu tudi drugih dogodkov v mestu niso omejevali na noben način. V tem radioaktivnem oblaku, ki se je začel širiti po Evropi, so identificirali nekako približno 30 radioaktivnih elementov. Posebno pozornost so namenili jodu 131. Jod se sicer zbira v ščitnici, ampak ima razpolovno dobo 8 dni, se pravi, razpolovna doba je, ko radioaktivna snov v bistvu razpade na polovico svoje količine in potem rab še 8 dni, da ta polovica razpade na četrtino in tako neskončnost, da tehnično nikoli ne razpade v popolnosti, ampak se pa zmanjša ta količina iz neke, recimo, nevarne na tako, ki pa skoraj ne boje več škoditi. Tako da to, da ima jod 131 razpolovno dobo 8 dni, je bila seveda dobra novica, da po teh 8 dnevih nekako ni več predstavlja nevarnosti. Najbolj nevarna izotopa sta bila elementa cezij in stroncij, ki se oba lahko absorbirata v človeško telo. Cezij ima pa razpolovno dobo 30 let. V Sovjetski zvezi in njenih naslednicah je potem največji problem zaradi tega postal rak na ščitnici. Namreč jod se veže na ščitnico in zato se tudi svetuje eden od ukrepov pri takih jedrskih nesrečah, da se uživajo jodove tablete, da torej že telo absorbira dovolj joda in da ne more nase vezati še tega radioaktivnega iz zraka. Skratka, rak na ščitnici je bil v porastu po nesreči, ampak spet zelo se razlikujejo ocene, koliko ljudi v bistvu resnično obolelo zaradi Černobila od tega, da vse od 0 do 90.000 lahko preberete v knjigah. Kar se pa teh tudi mutacij tiče, pa vse, kolikor jaz vem, to ni bilo nikoli znanstveno potrjeno, razen pri nekaterih rastlinah. Živali so sicer seveda tudi poginjale zaradi sevanja, ampak malo so se tudi ponovno namnožile na teh področjih. Torej, to radioaktivno onesnaženje se ni razširilo enakomerno na vse strani neba od Černobila, ampak je bilo odvisno predvsem od padavin in vetra. Torej, tam, kjer dežuje, tam se na tla spusti več radioaktivnih delcev. Nekako do Finske je prispel ta oblak v enem dnevu, potem je sledila srednja Švedska, pa zahodna Nemčija, pa severna Francija, potem naprej do zahoda Velike Britanije in potem naprej do Alp in Balkana, kjer je pa nažalost prevladovalo deževno vreme takrat. Po nekaterih navedbah je bila Jugoslavija ravno najbolj prizadeta od vseh balkanskih držav, in da sta se samo Makedonija in pa en mali del severozahodne Slovenije izognili sevanju. In okoliščine sproščene so bile pač ugodne za širjenje radioaktivnosti po vsej severni polobli,
tako da so povečane količine izmerov ne samo torej pri nas, ampak tudi v Kanadi in ZDA in na Japonskem. Prejete doze v Evropi so sicer bile razmeroma majhne. Na leto mi vsi prejmemo iz naravnih virov okoli 2 milisieverta severne, zdaj sieverti se nam spušča. Po Evropi se je nekako povprečna doza v tem času gibala torej med 0,03 milisieverta pa 0,5 milisieverta. Vseeno pa so bili v vseh državah zaskrbljeni in previdni, tako da oblasti so morale usposobiti vse merilne sisteme, oceniti so mogle potrebo po zaščiti pred radioaktivnim jodom in izdati navodila glede pitne vode in hrane. Ti ukrepi so se med državami bistveno razlikovali in ponekod tudi že v pokrajinah iste države in tudi pogosto niso temeljili na znanstvenih meritvah. Marsikje so svetovali, da ljudje ne jejo sveže zelenjave, ali pa so enostavno vse zaloge uničili in prepovedali uvoz iz tujine, tako da tukaj iz Milana praktično celotna tržnica zavržena. Predpisali so omejitve tudi za meso in ribe, marsikje so začeli razdeljevati jodove tablete. Ukrepi so bili torej sicer izmedeni, ampak so pa dosegli svoj namen, to je varovanje zdravja ljudi. Potem, ko je bilo to poskrbljeno, je sledilo osredotočenje na te radioaktivne elemente z daljšo razpolovno dobo, predvsem ta cezij s 30-letno razpolovno dobo. In recimo, predvsem v Angliji so bistveno omejili rabo jagnjetine iz Walesa in Cumbrije, kar je nekako 2,4 milijona glav živine, oziroma 10% vse britanske jagnjetine, ker ne bi bilo tam posebej onesnaženo. Tako da kritiki te precejšnje panike, ker namreč ta prepoved je trajala še eno desetletje po nesreči, so trdili, da je to pretirano, da recimo, če bi zaužil 2 kilograma te jagnjetine, da bi imel enako tveganje za razvoj raka kot ena pokajena cigareta, ampak vseeno pač niso tvegali. No, zdaj, kar se pa Slovenije tiče, je prva novica o nesreči objavil Radio Ljubljana v jutranjih poročilih 29. aprila. In istega dne je o nesreči na naslovnici kot prvi časopis poročal Delo, sicer zelo na kratko in še nesigurno, kaj se dogaja, ampak vendarle je to začetek Černobila pri nas. Na podlagi do takrat znanih podatkov so v Inštitutu Jožefa Stefana in na Zavodu za varstvo pred delom opravili dodatne kontrolne meritve, kjer so sodelovali tudi z merilci v Krški elektrarni in pa na Žirovskem vrhu. Izkazalo se je, da povečane radioaktivnosti še ni. In so pa vseeno na sedežu izvršnega sveta, takratne slovenske skupščine, sklicali nek koordinacijski sestanek predstavnikov raznoraznih pristojnih ustanov, predvsem Komisije za jedrsko varnost, Republiškega štaba za civilno zaščito, Ekološkega laboratorija z mobilno enoto in pa Hidrometeorološkega zavoda. In dogovorili so se, da bodo morebitne akcije zaščite ljudi in dobrin vodili za to pristojni republiški strokovni in operativni organi in pa merilni sistemi in radiološke ekipe. Vsi so mogli biti v stalni pripravljenosti, so pa torej niso želeli vznemirjati javnosti in so dali sporočilo, da trenutno v Sloveniji ni zaznano nikakršno sevanje in pa še uteha, da je verjetnost gibanja tega oblaka proti Balkanu zaradi Karpatov majhna. So pa tudi obljubili, da bojo obveščali vsem potrebnem. Po večini mnenj pripada status odkritelja prve povečane radiacije v Jugoslaviji, ene gospe v imenu dr. Alica Bauman. Ona je bila vodja laboratorija za radioaktivnost biosfere pri Inštitutu za medicinske raziskave v Zagrebu. Namreč ona je v dnevih po nesreči opazila, da radioaktivnost v teh rutinskih meritvah konstantno raste
zaradi tega se je seveda prestrašila, ker ni vedela, do katere vrednosti bo to raslo, niti kaj se je zgodilo, ko to pride. In odločila se je, da bo te podatke posredovala svoji hčerki, ki je delala na nekem centralnem zagrebškem radiju. Ta je pa potem na lastno pest šla v eter in opozorila vse poslušalce, da naj se zadržujejo v zaprtih prostorih in zaprejo okna, še posebej novorojenčki in otroci. No, izključno pravico za take napotke in posredovanje takih informacij je imela takrat samo Jugoslovanska ljudska armada, tako da je predsednik izvršnega sveta Hrvaške skupščine Ante Marković na sestanku centralnega komitija še istega dne rekel, da bi morali dr. Baumanovo zapreti, ker je tako prekršila pooblastila. Morala se oglasiti na sestanku v Beogradu in razložila je, kaj se je zgodilo in zakaj je tako ravnala. In so razumeli, kmalu je bilten zvezne vlade objavil, da je ravnala razumno in da je storila to, kar je bilo treba storiti. Na nadaljevanju ukrepov je potem spremljala ona bolj od daleč, se je pa potem spominjala recimo klicev njenih svojih zgroženih kolegov, ki so 1. maja merili radioaktivnost v Sarajevu in tam je ravno v dežju potekal prvomajski sprevod ob množični udeležbi otrok. Najslabša možna kombinacija faktorjev. Poleg tega se je spominjala bolj zabavno, da so na srečanjih raznih komitijev, v centralnem komitiju Bosne in Hercegovine z misli zbili razni pečeni odojki, ki so naj bi potem dali sarajevskim gostilnam. Je pa tudi slišala za grozljiv podatek, ampak nikoli preverjam, da naj bi 500.000 nosečnic v Jugoslaviji takrat naredilo splave v strahu pred deformacijami otrok. Številka se zdi verjetno pretirana, ampak kolikor vem, še ni bilo neke resnejše raziskave zgodovinske ali sociološke na to temo, da je težko dati tukaj dokončen odgovor. Dejstvo je, da je po Jugoslaviji povsod silno upadla prodaja sveže zelenjave in sadja zaradi strahu pred kontaminacijo. Paradoksalno pa je za zagrebškega proizvajalca zmrzene hrane Ledo je bil Černobil zlata jama, ker so še pred poletjem prodali vse zamrznene zaloge, praktično vsega, kar so imeli. V Zagrebu in Sarajevu so dejansko pravili ulice, da bi z njih odstranili radioaktivne delce. Največjo srečo pa je imela Jadranska obala in Dalmacija, ker tam ni bilo oblačno v teh dnevih, je bilo lepo vreme in zato tudi skoraj ni bilo radiacija. Zdravniki so priporočili javnosti, da ne uživajo sveže solate, druge zelenjave ali ne se izpirajo z vodo. Ampak to je recimo močno dvigalo Primorce, ki so živeli ob meji, ker v Italiji, torej kilometer proč, so pa povsem prepovedali uživanje povrtnin. Torej se je začelo nezaupanje v ukrepe jugoslovanske vlade. V Beogradu so tudi podatki, solato, ki je pred nesrečo na tržnicah stala 80 dinarjev, so prodali za 10 dinarjev, v Nišu za 2 dinarja, ampak ni bilo kupcev, nič niso prodali. Prav tako so v Beogradu prodali vso zalogo mleka v tetrapaku in menda je bilo zelo enostavno najti parkirni prostor v središču mesta, ker so vsi seveda ostali doma in kar je sicer izredna redkost. Med najbolj prizadetimi Jugoslovaniji pravijo, da ne bi bila neka kmetijska pridelovalnica, kjer so delavci delali z neko vrsto detelje, ki je absorbirala velike količine radioaktivnih delcev. Ampak zdaj, kaj se je z njimi zgodilo, to pa ne poročajo. In potem je torej prišel Černobil tudi v Slovenijo. 30. aprila zjutraj naj bi prvo povečanje radioaktivnosti izmerili ravno na Gorenjskem, torej na merilniku na Žirovskem vrhu. So nekaj tudi drugi podatki, da so te prve meritve že nečkom prej izvedlo, pa da so bile v Ljubljani, ampak v glavnem se strinjajo viri, da je prišlo na tem merilniku na Gorenjskem. Na ta vrata so postavili eno leto prej. V bistvu namenjena so bila izvajanju meritev nad izkopaninami
v bistvu pod njih se parkira tovornjak z izkopano uranovo rudo in potem se izvede avtomatično razne meritve. Tudi za gama sevanje in izdelali so jih na Inštitutu Jožefa Stefana. Na ta vrata so tudi avtomatsko vsako uro merila ozračje zraka in tega jutra je število impulzov v 30 sekundah, ki naj bi moglo biti nekako okoli 6000, je takrat doseglo 24879. No, kaj se je dogajalo tega dne, je napisal članek en geolog in zgodovinar Alojzij Pavel Florjančič, ki ga bom zdaj citiral, ker je slikovito opisal, kako so delavci reagirali to jutro na te novice. Tudi tisto sredo smo delavci geološkega sektorja rudnika urana, kot vedno, čakali že pred 6. uro na Tončkino kavo in na operaterja Cveta Kajina. Cveto se je vrnil nekoliko pozneje kot običajno, v rokah pa je imel za dober meter papirja iz tiskalnika, kar je bilo nenavadno. Vsako jutro je moral pred jutranjim delovnim posvetom prinesti izpisane podatke o uvoženi izkopnini, druge in tretje rudarske izmene. Operater Cveto, sicer rojen Belokranjec, je bil skrben, zanesljiv, miren in nekonflikten sodelavec, kot nalašč za dobivanje in obdelavo tistih podatkov, o katerih se po rudnikih običajno prepirajo, namreč koliko in kakšno rudo so rudarji nakopali. Vidno vznemirjenje razgrnil pred nami papir, na katerem smo navajeni številko običajnega izpisa, opazili, da so natisnjene vrednosti zelo visoke, da je nekaj hudo narobe. Na vprašanje, ali je preveril pomožen merilnik za rudo v janskih kamionih, je odgovoril, da so tudi tam očitane vrednosti približno 5-krat višje kot običajno. Zadrege se nismo mogli znebiti standardnim stavkom. Tomaž, tvoja vrata so ponorela. To smo uporabili namreč vedno, kadar so bile težave z novo merilno napravo, ki so se nekateri branili, drugi pa počasi navajali. To tokrat ni užgalo, saj je njen projektant nedavno tega zapustil firmo, pa videli smo tudi, da so tokrat vrata v redu. Prvi hip nismo niti pomislili na Černobil, čeprav smo zanj že slišali. Saj so nam iz Ljubljane zagotavljali, da morebitnega radioaktivnega onesnaženja v Sloveniji še nekaj časa ni pričakovati. Po kratkem premoru, obuljenju na papir, je padla beseda Černobil. Pisal mi, da je bil to naš geofizik, geolog Jure Bernik, Kisolčev iz Škofje Loke, takratni vodja oddelka za geofiziko. Pred odhodom v službo je na Radiu Ljubljana poslušal poročila, ki so govorila, da so na Švedskem izmerili povišano radioaktivnost, ki je prihajala iz Černobila. S francoskim merilnikom, ki smo ga običajno uporabljali za prospekcijske in rutinske terenske meritve, smo zunaj stavbe izmerili močno povečano radioaktivnost. Enako je bilo s številnimi drugimi instrumenti, ki so ponoreli takoj, ko smo stopili iz stavbe. Tokrat smo bili prepričani, dobili smo rusko darilo, kot se je v tem slikovito izrazil Jure. Jure je hotel domov nemudoma poklicati ženo, ki je bila tik pred porodom, da bi svetoval, naj se ne zadržuje zunaj. Vendar zaman, telefoni za zunanje zveze so bili blokirani. Z geofizikom smo opravili kontrolne meritve, nato pa smo svoje ugotovitve nemudoma sporočili direktorju rudnika Dušanu Penci. Obaral nas je, ali smo preverili, da nekaj narobe pri nas, na rudniku. Ko smo mu zagotovili, da je bila opravljena interna kontrola in novico posredoval v Ljubljano. Kmalu nas je poklical nazaj in rekel, da so mu iz Ljubljane sporočili, da je vse v redu, da radioaktivnosti pri nas še ni. Rekel je tudi, naj pogledamo, da ni eksplodiral rudnik ali da je kaj narobe s hidrometalurško javovino na Gošti. Koliko je bilo o tem šale ali pa posredovane sugestije, nisem nikoli izvedel. Čez dobre pol ure nas je direktor znova poklical in povedal, da so mu iz Ljubljane tokrat potrdili močno radioaktivno onesnaženje tam. Černobil je bil tu. Dvakrat dnevno smo morali na Republiški štab za civilno zaščito javljati podatke z naše merilne postaje. Kljub temu, da smo iz rudnika sporočili v Ljubljano o povečani radioaktivnosti že zgodaj zjutraj, je bila naša javnost obveščena šele o radijskih poročilih ob pol 4 popoldne. Naši sosedje Avstrijci so obveščali ljudi po radiju že vse od jutra in vse do poldne. Zdaj pa, kako so se strokovnjaki lotili problema. V bistvu bili smo precej dobro pripravljeni na tak primer, zlasti zahvaljujoč izkušnjam pri nadzoru radioaktivnosti okoli Krške elektrarne in Podgorice. Zato merjenje ni bil nikakršen problem.
in prav tako je bil že pripravljen načrt ukrepov o morebitni nezgodi v Krški elektrarni. No in nekako od 30. aprila, ko je že obširno poročal slovenski tisk o nesreči, in 19. majem so potem številne politične in druge ustanove sprejeli vrsto preventivnih ukrepov in priporočil za civilno prebivalstvo. Cilj je bil preprečiti takojšnje učinke sevanja in pa zmanjšati posledice na sprejemljivo raven. Jasno je bilo seveda, da sevanje v Sloveniji ne ogroža življenj, torej ali zdravja, ne s hrano, ne z deževnico. Namreč vsi ti ukrepi so bili sprejeti z namenom omejevanja dolgoročnih posledic, torej rakastih obolenj, kot sem rekel, in dednih posledic. Zato so vse, kar so delali, je bilo preventivno. Nič ni bilo zaradi neposredne nevarnosti ali ker bi karkoli presegalo neke vrednosti določene. Torej, zaradi tega je bila raba svižje deževnice prepovedana za napajanje živine, enako pa tudi paša krav mlekaric, raba svižje zelenjave in lovljenje parklasti divjadi. Po ocenah naj bi človek, ki bi popil recimo liter te deževnice, prejel tolikšno dozo sevanja, kot bi sicer po priporočenih mednarodnih smernicah prejel v enem letu. Zato so seveda to močno odsvetovali. Zdaj, voda iz urejenih črpališč pa ni bila kontaminirana in zato so bili ljudje pozvani k uporabi izključno tega vodnega vira. Poleg tega so uvedli pregled potnikov in prtljage Sovjetske zveze, sprejeli so tudi meje in pogoje uporabnosti hrane in pa dali neka praktična priporočila prebivalstvu za zmanjšanje izpostavljenosti sevanju, ki so bila podprta z meritvami. Glede hrane so mirili strokovnjaki, češ da ni pravega razloga za preplah pri uporabi jajca, rib iz ribogojnic. Prav tako so za domače živali svetovali, da se jim, ko se vrnejo v hišo, da se jim obriše taci, da bo potem vse v redu. Na previdnost so svetovali zlasti nosečnicam, ki ne bi uživale mleka, zelenjave in vodovih tablet, ne da bi se posvetovali z zdravnikom. Eden od večjih problemov skozi ves ta čas je bilo mleko. To je sicer simbolna slika, to je iz Finske, ampak je pa iz tega obdobja. Namreč mleko je odločilo so se, da bo najbolje, če krav nekako 10 do 12 dni ne bi peljali na pašo, zato so morali slovenski kmetje z večjo zalogo sena pomagati preostalim. Mleko z bolj kontaminiranih področij pa so morali predelati v sir ali mleko v prahu, ki naj bi potem počakala nekako 80 ali 90 dni in potem naj bi zginila vse te negativne primesi. Jih je pa skrbelo, temu piše v delu, da se bolj bojijo, kako bodo pozneje prodali toliko sira. Tudi za povrtnine so svetovali nekako enak čas čakanja, vse, kar bi se prej pokvarilo, naj bi ljudje bodi si prej zamrznili in počakali teh 80-90 dni ali pa preventivno zavrgli. Tudi pri gobah so opozarjali, da nekatere sorte, recimo pšenična goba oziroma ciganček, ki absorbira z bolj veliko radioaktivnih delcev, tako da tudi škofjeloški gobarji so svetovali previdnost, ker je tam bilo veliko ker je tam množično rasla. Zdaj, nekateri pa se niso tudi pretirano vznemirjali. Eno teh merilcev slovenskih po Černobilu je izjavil, ko sem približno mesec dni po Černobilu delal geokemijske raziskave v Škofjeloškem hribovju, sem pod osovnikom našel na 70 čudovitih mavrahov. Ko sem se spraševal, jesti ali ne jesti, sem se odločil za jesti. Potem Zavod za šolstvo je izdal priporočilo, da naj vrtci in šole začasno preložijo vse aktivnosti na prostem, torej športne dneve, igre v peskovnikih in da naj se prestavijo zaprte telovadnice. Poleg tega so svetovali še tuširanje, torej da se s kože spira radioaktiven jod. In vse blago, ki je kazalo znake kontaminiranosti, so tako peljali na
na smetišče. Tudi svetovali so glede tega joda, da ne se uživa hrano, ki je soljena z jodirano soljo, ali pa da se pije mineralna voda, ki tudi vsebuje jod. En od napotkov bo zanimivih mogoče je tudi, da ne bi pomagalo uživanje rdeče pese, ampak nisem natančno razložil, zakaj je rdeča pesa dobra proti radioaktivnemu sevanju. Na vsem tem napotkom so prikimale tudi v Kranju, namreč na seji občinskega štaba za civilno zaščito so 5. maja so odločili, da do preklica veljajo vsi ti republiški ukrepi. Vseeno pa so nekaterim pravilom sledili bolj ohlapno, ker so namreč že na ta dan sestanka dovolili vrnitev krav na pašnike, češ da bodo že proizvedli sir iz tega mleka. V kranjski mlekarni pa naj bi zagotavljali, da izvajajo ostro kontrolo. In namreč vsi kmetje, ki so živino pasli na prostem, so morali prinesti to mleko v nekih posebnih kontejnerjih, ločeno od ostalih. Ne glede na to, pa je tudi kranjska mlekarna doživela praktično neobsedno stanje zaradi padca prodaje, ki ga je povzročilo nezaupanje kupcev, najprej za polovico zmanjšana proizvodnja, potem za 2/5. In tudi, Kranjčani tudi očitno niste zaupali uradnim priporočilom. Na 6. čut recimo sem imel še v Tržiču, tam so za temo tisto letne razstave fosilov in mineralov, ker imajo tradicionalno, so še pred Černobylom izbrali minerale z radioaktivnimi snovmi, tako da sem imel odličen obisk to leto. Poleg tega še en drug drobec, Škofjeloški občinski štab civilne zaščite je v tem času imel vzorce deževnice iz Žirovskega vrha in iz okolice. Ampak tam je bilo vse v redu, je bila nizka radioaktivnost, hkrati pa so vzeli vzorce zraka, in tam je pa se je izkazalo, da je sevanje precej višje na Žirovskem vrhu kot na drugih krajih, kar je spet zgodilo novo val nezaupanja v rudnik. In potem še ena drobna anekdota. Pričal je podpredsednik družine čebelarjev iz Bohinjske Bistrice, da potem, ko je šel do svojih čebel, to Černobilo, da so bile tako vznemirjene, da so ga napadle, kar se mu do takrat še ni zgodilo, in da je moral pred njimi teči, in da potem se mu spet vzpostaviti zaupanje. Kot rečeno, veliko jugoslovanskih ustanov je stalno izvajalo meritve vsebnosti teh radioaktivnih izotopov v hrani, vodi, mleku, deževnici, zraku. Te kontrolne vzorce so pregledovali tudi v Sloveniji, to se je spreminjalo, katera ustanova je to delala. Štab za civilno zaščito je prvih 5 dni po novicah o nesreči je neprekinjeno delal 24 ur na dan, tako rekoč po vseh slovenskih občinah je dajal napotke. Recimo ta radioaktivni jod, taki razpade v 8 dnevih, je bil zaznavan nekako slabih 10 dni po nesreči, potem pa je povsem izginil. Na zunanje sevanje je bilo največje 4. dan po nesreči in potem pa je upadalo zaradi razpada teh izotopov, ki niso bili prav dolgotrajni. Ta Cezij s svojimi 30 leti se je nabral v zgornjih centimetrih zemlje, ampak vseeno na srečo ga rastline skoraj ne vsekavajo in zato so bili pridelki v glavnem nekontaminirani. 4. dan po nesreči, ko je bil 30. april, pa so največjo vrednost izmerili v rudniku na Žirovskem vrhu zaradi močne nevihte tega dne. Potem od 1. maja pa se je radiacija začela konstantno zniževati in se ni več povišala. In na daljši rok pa Černobyl ni omejil uporabe nobene hrane v Sloveniji. Skratka, kljub vsem tem ukrepom, ker bi verjetno lahko rekel, da so bili solidni in precej hitro odzivni, je nesreča jasno povzročila tudi veliko zmedo in strahu med ljudmi. Namreč pomanjkanje nekega predznanja o radioaktivnosti in jedrski fiziki in vsem tem,
predstavo lastnostih kontaminacije in kako se zaščititi pred njo, je seveda precej povečalo strah in tudi jezo ljudi nad temi vsemi ustanovami. Tudi ustanove so pogosto razlagale zadeve na tak znanstven koncept, nedostopen, in to seveda ni pomagalo, se je poglobilo nerazumevanje. Recimo v Gorenjskem glasu je novinarka Marija Lovčjak pisala o tem, kako atom vide. Pred tednom dni, ko so prišla prva sporočila o nesreči, je marsikdo še zamahnil z roko, češ to je vendar tako daleč, da nas ne more prizadeti. Toda že v sredo, še bolj pa naslednje dni, nam je postalo jasno, kako dolgo pot lahko prepotuje pobegli atom, kako so nezmeni zadržal na in druge meje, kako smo vsi le ljudje, pomalem prestrašeni in radovedni, kakšno nevarnost v resnici skriva v sebi jedrska energija. Odpirajo se vprašanja, kako prehraniti živino, kjer je samo in se vlaža pošla, kaj bo s posevki, kaj zelenjava na vrtu, kakšna bo škoda. Ob teh vsakdanjih vprašanjih pa se samo po sebi ponuja vprašanje, koliko in kako smo pripravljeni na ukrepanje ob takšnih in podobnih nesrečah. Prav bi bilo, da bi se dvignila vse splošna ekološka zavest, ne le strah pred atomom. Saj bomo sicer še pisali o slabem ravnanju z nevarnimi snovmi, o prekomernem onesnaževanju ozračja iz tovarn, o umiranju gozdov, o izlivih mazuta v Savo in tako dalje. Namreč to je tudi paradoks, da mazut v Savi. 4. maja je prišlo v Kranju do okvare v kotlarni zdravstvenega doma in v Savo se je potem izlilo več tisoč litrov mazuta, ki je potem kontaminiral Savo vse do Malčič. Kranj je bil dvojno onesnažen v teh dneh. Zaskrbljeni ljudje so prinašali svoje povrtnine na Inštitut Jožefa Stefana in zahtevali, da jih pregledajo, če so radioaktivne, ampak to so jih zavrnili, češ da to poteka samo prek pooblaščenih inšpekcij, da so že tako preobremenjeni. Vsak glavobol, vsaka slabost, mravljinčaste noge, opekline, vse so, vzroke za vse so iskali v radiaciji in čeprav so zagotavljali strokovnjaki, da je sevanje premajhno, da bi lahko vplivalo na to. Potem so našli druge načine, da preverijo, ali so kontaminirani, tako da so šli na razne okoljske sejme in hodili do paviljonov, kjer so demonstrirali, kako se meri količina radioaktivnega joda v ščitnici in so pač tam se testirali, da so bili časovarni. Tukaj se je predvsem potrudil časopis Delo. V časopisu so se prizadevali iskati odgovore na vprašanja, ki jih je imela ta zbegana javnost. Nekako 6. maja je odprl časopis za bralce nek poseben telefon, na katerega so se lahko z raznimi vprašanji obračali zaskrbljeni Slovenci, ki so želeli vedeti vse o vplivu radiacije na Slovenijo ali pa na lasten vrt. In potem v Delu so pa ta vprašanja posredovali strokovnim organom in dobili so na stotine vprašanj, čeprav je ta telefon deloval kratek čas. In potem so objavili neke posebne rubrike, ker so vprašanje odgovor in pojasnila med temi vprašanji, recimo par zanimivih, ki jih izpisal, kakšna je vrednost sevanja za kilogram solate, ali lahko jem redkvice, kakšna bi bila mednarodna pomoč, če bi do take nesreče prišlo v Krški elektrarni, kje lahko kupim Geigerjev števec, kaj ne naredim, ker me je ujel dež in sem bil brez dežnika, kam lahko nesem preveriti deževnico, ali se sme sušiti perilo na prostem, ali grem lahko v soboto na Kredarico, kaj bo z letošnjo vinsko letino. Moj otrok se je v soboto igral zunaj in ga zdaj boli glava, ali je to zaradi radiacije, ali je moj otrok v nevarnosti, ker hodi na tečaj plavanja v odprtem bazenu. Uporabljamo ruski plin za kuhanje, ali je kontaminiran. Ena je bila pa tehtna, namreč te enote, o katerih so govorili strokovnjaki, pa bekereli, pa sivrti, pa vse to je res bila zmeda in tudi uporabljali so razne enote, ko so že zastarele in to je bil tehten ugovor, da se ne razume pač, kaj to pomeni. Strokovnjaki so pa mirili ljudi, da je v okolici Krške elektrarne, da redno izvajajo meritve, da
ne presega meje dovoljenega in so recimo odsvetovali 9. maja, da se ljudje odpravijo na pohod ob žici okupirane Ljubljane in na druge razne načine so skušali pomiriti javnost. Zdaj, v Sloveniji je res, torej, podobno kot v Kijevu, niso prepovedali praznovanja 1. maja in to je tudi te ustanove so ljudje kritizirali, češ da so vedeli za nesrečo in jih vseeno pustili, da gredo ljudje na prosto, ampak so odgovarjali pristojni, da so takratni podatki o kontaminaciji bili pod dopustno mejo in zato niso izdali takega ukaza. No, potem nekako do 6. maja je Delo pisalo, da se življenje po državi počasno umirja, da radioaktivnost pada in v Beogradu in v Zagrebu in v Ljubljani, so pa še vedno veljali vsi ukrepi. Za Ljubljano so uradniki zagotavljali, da je odlično preskrbljena z neoporečnimi živili. Večino zelenjave na mestni tržnici so preventivno uvažali iz Dalmacije, ampak Ljubljančani so ostali skeptični, tako da tržnica je bila te dni prazna. V Mariboru so bili precej zadovoljni, ker so podatki kazali, da je bila tam kontaminacija praktično najnižja v celi Sloveniji. In tam so tudi recimo, ko je na Mariborsko letališče prišlo neko letalo s potniki iz Moskve in Kijeva, so sami potniki zahtevali, da jih preverijo, če niso kontaminirani. Poleg tega je, se pravi, kar se tudi tiče jajc, je zanimivo, da je v tem času je nenadoma bistveno bolj postalo zaželeno kupovati jajca kokoši iz hlevske reje, ker so seveda svoje pridelke lažje prodali kmetje, ki so zatrjevali, da njihov prostor za rejo kokoši, da nima niti oka, skratka. V standardnih razmerah ni se zgražal, ampak takrat je bilo pa to nekaj najbolj zaželjenega. No in nekako v tem času tudi so začeli poročati, da se radioaktivnost zmanjšala za 20 do 25% že glede na prejšnji dan, od 1. maja naprej pa že za 20-krat. No, to vseeno ni pomerilo Evropske gospodarske skupnosti, prednice naše Evropske unije. Namreč ravno tega dne 7. maja je v strahu pred kontaminirano hrano iz vzhodnega bloka je prepovedala ves uvoz svežega mesa in glavne živine iz teh držav. Da, pravil bi pomenjali tudi žabe in polže, ampak to se ne nanaša na naš prostor. Na 4 dni pozneje pa so to še razširili z prepovedjo uvoza sadja in zelenjave in vse druge hrane. Jugoslavija je seveda protestirala, negodovala nad tem sklepom, da so vrednosti kontaminacije še vedno daleč pod vsem nevarnim nivojem in da seveda bo to poškodilo gospodarstvo, ampak ni pomagalo, tako da se je praktično stal promet na meji med Italijo in Avstrijo, tudi v Fernetičih je bilo več 10 vagonov tudi z živo živino, tako da to ne vem, kako se je končalo. No in 1. junija potem, torej slab mesec kasneje, je pa EGS odpravila to prepoved in iz uvoza iz Jugoslavije in vzhodnega bloka. V tem času seveda, kot rečeno, vedno sta se vse bolj kritično omenjala krška nuklearka in pa Žirovski vrh. Nekako ljudje so imeli na sumu, da prav tako onesnažujeta okolico, da sta isto kriva za to onesnaženje. V Krškem so se stalno borili in zatrjevali, da pravijo meritve, da ni nobenega razloga za zaskrbljenost. Potem jih je potunkal še Radio Zagreb, ki je objavil neke neosnovane podatke o tem, da je povečana radioaktivnost okoli elektrarne in so se morali boriti s tem. V resnici pa so potem zatrjevali, da so imeli probleme, ker je bila okolica elektrarne bolj kontaminirana od notranjosti, tako da vsakič, ko je nekdo vstopil od zunaj v glavni obrat elektrarne, da je alarm piskal, da je povečana radioaktivnost. Kar se pa Žirovskega vrha tiče, ga je obiskal predsednik Slovenskega izvršnega sveta, Dušan Šinigoj,
in je povedal, da se v izvršnem svetu zaveda pomembnosti varovanja okolja, ki ne prinaša improvizacij ali kakršnihkoli pritiskov, ki samo vodi v nezaupanje inštitucijam. V rudniku pa so mu zagotovili, da redno izvajajo meritve radioaktivnosti in ne presegajo mejnih vrednosti. Javnost je ostala skeptična, pa tudi ni pomagala javni podobi rudnika, da je kmalu zatem julija se je zgodila neka nesreča s smrtnim izidom, ki sicer ni bila na noben način povezana z radioaktivnostjo, ampak je pa seveda še dodatno zbila par točk pri javni podobi rudnika. To nezaupanje v institucije in podjetja in tako dalje po celi Jugoslaviji se je bistveno povečalo, že praktično takoj po nesreči, in to se pa za razliko od radiacije ni zmanjšalo skozi čas. Pojavljali so se komentarji, da so podatke o teh inštitutih namerno zamolčali in potem šele z zamikom objavljali. Recimo, bile so tudi govorice, da je ta Zagrebški inštitut Ruđer Bošković, da je sodeloval pri gradnji Černobila in da je tudi neposredno odgovoren za nesrečo, kar je tudi seveda so se besno branili, da niso imeli nobene zveze. Pa tudi neki dve podjetji, hrvaško Đuro Đaković pa bosanski Energo Invest, so se tudi pojavili neki na poluradni dokumenti, ki so dokazovali, da ne bi sodelovala pri izgradnji, da bi dobavila del opreme, ki je potem odpovedal med nesrečo, ampak so se tudi branili, da seveda niso imeli nobene zveze s tem. V maju je prišlo še do enega nenavadnega incidenta. Namreč italijanska televizija RAI je v nekih večernih poročilih objavila posnetke Černobila, ki ne bi jih posnel neki jugoslovanski turist, ki bi se nahajal tam v bližini po naključju. Ampak takoj po objavi tega posnetka pa so RAI zasuli klici Tržačanov. Namreč kljub neostrim posnetkom so dobro prepoznali svojo novo mestno bolnico in tržaško industrijsko cono in pa radioaktivni oblak, ki je bil dim iz dimnika tržaške cementarne. Namreč ta film je prvo odkupila in ga vrtela ameriška televizijska mreža ABC, ki se je pa po razkritju iz tržaškega znašla pod plazom kritikov neprofesionalnosti in posmeha. Namreč govorilo se je, da so za ta posnetek zapravili orjaško vsota 200 000 ali $1 milijon. In kmalu so zbrali tudi podatke o tem skrivnostnem jugoslovanskem turistu. V bistvu naj bi šlo za nekega 24-letnega fanta s francoskim potnim listom, ki je stanoval v nekem tržaškem hotelu in veliko telefoniral v tujino in spraševal hotelske delavce, ki v Trstu se nahaja kakšna tovarna, iz katere se veliko kadi. Zdaj iz časopisov nisem najdel epiloga te zgodbe, ampak zgleda, da ga nikoli niso ujeli. Da se vrnemo na kratko na sam Černobil. Tam so se praktično vse naslednje mesece po nesreči so se borili, da omejijo razsežnosti nesreče. Tukaj je veliko slavnih poglavij, to lahko preberete v številnih knjigah ali pa pogledate v seriji. Trije herojski delavci, ki so šli v mračno klet od elektrarne spustiti vodo iz rezervoarja ali pa te rudarje, ki so kopali pod žarečim jedrom, da bi ga ohladili. Potem še 14. maja, torej precej dolgo po nesreči, se je prvič oglasil Gorbačov in povedal, kako resna je bila nesreča in tudi pohvalil delo udeležencev pri sanaciji. S temi udeleženci je seveda mislil na to skupino, ki se imenuje najkrajše likvidatorji. Namreč to je bila orjaška skupina, vsega skupaj med okoli 600 000 oseb, ki so sodelovali pri mnogih tveganih projektih v zvezi z sanacijo te nesreče. Zdaj, najbolj znano je verjetno to, ki je tudi v seriji metanje teh grafitnih palic s strehe sosednjega reaktorja nazaj v odprto jedro. In to je seveda orjaška količina sevanja, in tako da so imeli kvečemu minuto, da so čez rob zmetali čim več kosov in potem zavedno odšli, ker so praktično dosegli dozo, ki je za celo življenje dovolj.
veliko je bilo tukaj eksperimentov, tukaj je še slika eno samo vozeče vozilo, ki je bilo razvito za vesoljski program, ampak tudi zanje je bilo sevanje običajno preveč in se je stvorilo vezi in so zato bili prisiljeni uporabljati ljudi. No, proti koncu maja 1986 je v Sloveniji napetost nekako popustila, so te meritve postale manj frekventne, ljudje niso bili več tako zelo razburjeni. Nastale so prve ocene zdravstvenih posledic za Slovence. Tako da zaradi Černobila naj bi povprečen Slovenec prejel dozo, ki jo iz narave prejme v nekaj mesecih, nekako v 4 mesecih, tretjini leta. In zato so trdili strokovnjaki, da v prihodnosti ne bo zaznati nikakršnih zdravstvenih posledic, ker so zanemarljive in v bistvu statistično neugotovljive. No, še jeseni tega leta pa so izračunali še približno izgubo za slovensko gospodarstvo zaradi Černobila, torej izgubo živinoreje v kmetijstvu in izpad izvoza v EGS. Skratka, naračunali so milijardo 852 milijonov dinarjev. Še pred inflacijo, tako da to je bila kar konkretna vsota, del tega denarja pa so dejansko tudi vrnili najbolj poškodovanim. No, potem so tudi ocenjevali, da je bila reakcija v Sloveniji adekvatna in v glavnem so se strinjali, da je bila, razen nekaterih pomanjkljivosti glede organizacije, pomanjkanja opreme in nekaterih strokovnjakov. Nekateri strokovnjaki so celo trdili, da so zaradi pavšalnih meritev na odpad zmetali preveč hrane in blaga, ki je bilo skoraj nekontaminirano, ki ne bi moglo povzročiti nobene škode. In so pa seveda še nadaljevali z meritvami, tako da leto dni po nesreči, recimo je podatek, so šli znanstveniki z Inštituta Jožefa Stefana, so obiskali ljubljansko tržnico in so nabavili radič, motovilec, regrat, špinača in mlado čebulo. In pri vseh so ugotovili, da vsebujejo manj kot 5 bekerelov na kilogram, kar je bistveno pod dopustno vrednostjo 600 bekerelov. Ta černobilska izkušnja je pustila morjaške posledice pri odnosu in Evropejcev in Jugoslovanov do vprašanja jedrske energije. V Jugoslaviji pred letom 1986 ni bilo nekih večjih nasprotovanj jedrske energiji. No, potem je pa ankete, ki so bile izvedene po nesreči, pa so pokazale, da naenkrat bistveno več kot polovica Jugoslovanov in Slovencev verjame, da se elektrarne v Jugoslaviji ne gradijo varno, da stroka ne posluša ugovorov javnosti, da živijo v strahu, da bi se lahko nesreča ponovila in da se čutijo ogrožene. Torej, podprli so idejo o razpisu nekega referenduma, ki bi preveril javno mnenje in se potem ravnal po tem. Tudi Zveza društva za varstvo okolja v Sloveniji je bila tukaj zelo aktivna, poudarila, da je potrebno ustaviti vse izgradnje novih nukleark, kot se odpravijo vse napake v njihovi gradnji. Poleg tega naj bi tudi za najmanj 5 let zaustavili Krško nuklearko in pa nemudoma in zastavno zaprli rudnik na Žirovskem vrhu. Tako da v obletnicah nesreče so v Ljubljani začeli organizirati razne protijedrske manifestacije, ki so opozarjale, da se Jugoslavija obnaša, kot da se ni nič zgodilo in ker se nemoteno in izven javne razprave načrtujejo stalno nove jedrske elektrarne. Potem leta 1989 so uspeli priti tudi do sedeža slovenske skupščine in so tudi tam te zahteve predstavili. Drugje te demonstracije proti jedrski energiji so potekale tudi marsikje drugje po Evropi, tudi ponekod nasilno. In vsi so kritizirali Sovjetsko zvezo, ki je pa tudi neomajna bila, da bo gradila nove jedrske elektrarne. Tukaj je pa prizorov iz teh protestov, na tem plakat prav v Černobilu postavljen, ta
okostnjaki so iz Grčije, vidite Brazilijo preko, pa tudi seveda v Moskvi, v Rusiji je tudi se pojavil močen protijedrski sentiment. No, stroka po drugi strani seveda ni bila navdušena nad temi pobudami, recimo za Krško elektrarno so trdili, da sodi v četrtino najbolj varnih elektrarn na svetu, da je dobro nadzorovana, da proizvede četrtino energije, ki jo uporablja v Sloveniji. Skratka, so napisali že malo ostro, očitno naveličanje teh razprav, da še nismo slišali argumentov, ki bi temeljili na rezultatih meritev kakšne kvalificirane institucije in treba je narediti konec pavšalnemu kritiziranju in ustvarjanju vzdušja nevarnosti. To je en od člankov, ki so pač predstavljeni na to temo. No, ampak ljudje se niso dali, tako da predsedstvo SFRJ je po nesreči prejelo na desetine pozivov pobud z več tisoč podpisi, v glavnem mladih, ki so se zavzemali za omejevanje gradnje nukleark. No, in oblastniki so priznali sčasoma, da so zahteve v luči okoliščin upravičene, da bi se moral ta postopek odločanja glede energetskih vprašanj res demokratizirati. Namreč že leta 1982 je Jugoslavija imela načrte za izgradnjo cele serije novih jedrskih elektrarn, ki naj bi jih dogradili do leta 2000. No in konec leta 1987 je skupščina SFRJ zaradi pritiskov javnosti začela razpravljati o moratoriju na ta sklep. In razprava se je vlekla vrsto mesecev in med javnostjo in po skupščinskih hodnikih, ampak na koncu je 16. junija 1989 skupščina sprejela zakon o prepovedi izgradnje nuklearnih elektrarn v SFRJ. In kot razloge za to so navedli ekološke, ekonomske, socialne, psihološke, politične in druge vzroke. Tako da tik pred koncem same države se je tako končal tudi njen nuklearni program in vsako delo na tem področju. Da še pripeljemo zgodbo do konca na samem Černobilu, torej od maja do oktobra 1986 so okoli reaktorja za namene zadrževanja radioaktivnosti zgradil neke vrste sarkofag, kot se reče, in na koncu zavisal sovjetsko zastavo, ko so končali. Potem pred nekaj leti pa so dogradili tole zadevo na desni sliki, to je pa izboljšani sarkofag, ki je prekril praktično celo elektrarno, tako da to prizorišče nesreče se danes ne vidi več od zunaj. Tudi ta ikoničen dimnik z vseh slik ga ni več, so ga odstranili, ki je videli od sosednjega reaktorja, ampak ta prvi reaktor je puščal, tako da seveda je bilo to potrebno narediti. No, potem dalje, eno dobro leto po nesreči, se je začelo sojenje za 6 vodilnih funkcionarjev elektrarne. Najprej so želeli izpeljati sojenje v Kijevu, ampak da bi se izognili preveč radovednežem, so potem postavili sojenje v tale kulturni dom prav v mestu Černobil. No in tam je potem potekala javna polemika. Vsi trije osrednji obtoženci, med katerimi tudi ta preomenjeni Djatlov, so bili po 3-tedenskem procesu obsojeni na 10 let zapora, kar je bila najvišja kazen po takratnem zakonu. In v glavnem so bili tudi manj časa zaprti, potem spuščeni po propadu Sovjetske zveze. Zanimivo je, da lahko tudi v slovenskem tisku nekajkrat naletimo na omembo tega kemika Valerija Legasova, torej vodje komisije, ki je raziskovala nesrečo, ampak je očitno razočaran nad nepripravljenostjo oblasti, da modernizira nuklearne elektrarne, potem v drugi obletnici nesreče storil samomor. Namreč tisti, ki ste gledali serijo, veste, da je on nekak glavni junak. Lahko srečamo tudi par njegovih omemb in tudi poročilo o samomoru in zakaj ne bi to naredil in kakšne to imel posledice v sovjetski javnosti pri znanstvenikih. No, na dolgi rok je Černobil pokopal tudi rudnik na Žirovskem vrhu. Namreč zaradi tega protijedrskega gibanja in manjših potreb po uranovi rudi in padca cen urana so
so se začeli za rudnik težki časi, torej bil je tarča napadov, kritizirane, češ dolbija okoliške prebivalce. In sredi leta 1990 so rudnik začasno zaprli, potem z zakonom 2 leti pozneje pa so ga zaprli za trajno. Jeseni leta 1993 se je začelo govoriti o ustanovitvi neke deponije za radioaktivne odpadke. To je spet povzročilo revolt, to je en od letakov iz Škofjeloškega iz tega časa. Pa čeprav v bistvu stvar ni država, je to bilo prenapihnjeno. Dokazovalo so z raznimi raziskavami, da varljivost dojenčkov na Škofjeloškem ni večja kot drugod po državi, ampak govorice so menda še danes zelo prisotne v številnih rakavih obolenjih in razvojnih motnjah na Škofjeloškem. Skratka, leta 1998 so začeli rušiti objekte rudnika in čisto dokončno pa so ga zaprli 2008, tako da danes ni skoraj nobene sledi več. Nekdanji prebivalci Pripjata, kot rečeno, so svoje domove zapustili zavedno. Nekateri posamezniki so imeli vseeno za zdravstveno tveganje, pa so se vrnili domov, so pač tvegali in bodo preživeli ostanek življenja na kontaminiranem območju. Tako da to človeško plat nesreče so lahko Slovenci spoznali tik pred osamosvojitvijo, namreč na obisk prišlo 100 ukrajinskih otrok, ki so bili preseljeni iz te černobylske cone in so jim med drugim priredili koncert. Je tudi ena reklama iz časopisa iz tega časa. In ob tej priložnosti je tudi režiserka Maja Weiss obiskala kraj nesreče in tam in v okolici posnela dokumentarec Fant pobratin smrti, kjer je izpostavila zgodbo enega od teh otrok, ki so prišli, Anatolija Rižova. Zdaj pred parimi leti, 2012, je pa posnela še drugi del. Tako da to je nekako največji slovenski humani prispevek, s Černobylu v tem smislu. V redu, jaz sem bil zdaj dolg, pa bom končal. Hvala za vašo pozornost. Skratka, Černobyl je neka lekcija o tem, kako je lahko malo znanja bolj pogubno kot nič znanja. Tukaj imamo nek ta fenomen, da po eni strani prikrivanja podatkov in zmanjševanja odgovornosti in tako dalje, po drugi strani masovno paniko zaradi prevelikega poudarjanja te nesreče in kaj v bistvu je radiacija in kakšne posledice ima lahko. Je pa tudi lekcija v nekem ekološkem smislu, ker je danes tudi vsekakor pomembno, nekaj, kar moramo upoštevati. Jaz sem uporabljal pri pisanju tudi med drugim to veliko knjigo, ki jo bom zdaj svečano dobiral v knjižnici. Posebej v Ljubljanskem antikvariatu sem kupil, ampak nimam prostora doma, pa jo dajem v javne roke. Skratka, se splača tudi prebrati, pa predvsem veliko fotografije, tudi take, ki niso na internetu. Pa sem jih tudi si sposodil, tako da bo zdaj na voljo, pa priporočam v branje, pa mislim, da sam 2 knjižnici v Ljubljani da imata, tako da. V redu, tako da hvala za potrpežljivost, pozornost.